Ananda meditira že 28 let. Njegov učitelj meditacije je veliki duhovni učitelj, pisatelj, pesnik in umetnik Šri Činmoj. Kot pravi Ananda sam, če lahko nekomu ponudim kapljico notranjega miru, je to zato, ker je skozi mene deloval in še deluje ocean božanske luči, ki jo uteleša moj učitelj. Ko je bil Ananda zelo mlad, je šel skozi težka obdobja različnih oblik anksioznosti. Njegove težave niso trajale dolgo, vendar so bile zelo intenzivne. Po samo 4-5 letih meditacije so vse njegove težave tako rekoč izginile, kot bi jih z vodo splaknil, in danes po 26 letih ni ne duha ne sluha več o anksioznosti. On pravi, bil je to 1% mojega lastnega truda in 99% milosti od zgoraj. Dragi gledalci, želim vam, da bi vpili čim več modrosti, ki jo ima in nam jo skozi oddaje podarja Ananda. Dobro večer, spoštovane gledalke in gledalci. Še ena oddaja meditacija z Anando. Danes bi povedal nekaj o tematiki, ki mislim, da vas bo zanimala, in to je o željah. Velikokrat mislimo, da je dobro imeti želje oziroma veliko želja. Ne vemo pa, da nam želje, da nas včasih lahko naredijo tesnobne ali pa celo odvisne, nas naredijo odvisnim od nečesar. Seveda, ni napačno imeti želje, cilje v življenju, ampak preveč želja, ne, ni dobro, ker potem želja željo veže in temu ni konca, človek postane frustriran. Imamo, človek živi ali življenje želja ali pa življenje stremljenja. Tretjega ni. Ali živimo življenje želja ali pa življenje stremljenja. Življenje želja je, bom rekel, posvetno življenje. Imam željo, da bi imel, ne vem, ta in ta avto, tako in tako hišo, ne vem, da bi šel na morje, da bi šel tja, da bi, ne vem, skratka, življenje želja. Potem drugo življenje je pa življenje stremljenja. Najprej bi nekaj povedal o življenju želja. Na začetku sem rekel, da nas želje včasih lahko pripeljejo do, bom rekel, tesnobe ali mogoče je boljša beseda, bolj prikladna beseda, frustracije. Zakaj? Naprimer, saj mislim, da že sami veste, včasih si želimo, ne vem, da bi imeli določen avto. Jaz bi pa imel, ne vem, tak in tak avto. Ne? In imamo to željo, ne vem, leta in leta in potem se nam ta želja izpolni. In potem smo veseli. Ampak kmalu, ne vem, po 5-10 dneh, enim mesecem, vidimo, da ta v bistvu, da to zadovoljstvo ni pravo zadovoljstvo. Naprimer,
sam po sebi vem od preteklosti, pa tudi pri drugih ljudeh vidim, da ko si kupijo, pač na primer, ko smo že pri avtu, ne, si kupijo določen avto, ne, potem čez 10-15 dni, tam, ko se peljajo na ulici, ne, gledajo že druge avtomobile in potem v umu si mislijo, aha, ta bo pa moj naslednji avto. Ne. Čeprav, avto smo kupili 10 dni nazaj in že razmišljamo o drugem avtu. Reči, da se dostka zgodi, ko avto odpeljamo ven iz salona, že razmišljamo, kater bo naš nasleden avto. Ne. In kot drugo pa, to ni pravo zadoščenje. Ne. Nek užitek je že je. Ne. Kupili smo novo avto, fu, lepo, ne, ga glancamo, peremo vsak dan, ampak ni tistega pravega zadoščenja. Ne. Po enem, dveh mesecih, bom rekel, v našem umu ta avto rata že star, čeprav ni star. Ne. Danes ljudje menjajo nove avtomobile, ne vem, na dve leti, tako čeprav avto lahko pač, no, če smo že pri avtomobili, ne, bomo tudi v drugih stvareh, ne vem, lahko ga imamo tudi 10 let, ne, ampak želje so take, da človek, ne, se ne zadosti z enim avtom, potem rabi dva avta, tri, ali pa pri hiši, ne vem, kupimo hišo, pa smo potem zadovoljni, ampak neki manjka, pa je treba neki poštimati, streho ali kar koli. Ne. Nikoli se te želje ne ustavijo, ker željo veže, ne. Potem dve hiši in tako naprej. Ne. Ali pa, ne vem, ena obleka, pa dve, pa tri, potem pa polne omare obleke, potem jih talamo drugim in tako naprej. Ne. Tako da v bistvu hočem povedati, da izpolnitev želja nam nikoli ne more dati tistega pravega zadoščenja, notranjega zadoščenja. Želje nam dajo, izpolnitev želja nam da en užitek, ampak imamo več nivojev zadoščenja. Najnižji nivo je užitek. To je pač izpolnitev neke želje, ki traja kratkotrajno in vidimo, če smo iskreni, da to ni pravo zadoščenje. Potem za nivo višji je, bom rekel, veselje, ko imamo družino, ko v družini vse štima, ko, bom rekel, smo materialno dobro, bom rekel, nam gre v službi dobro in tako in v materialnem življenju smo, bom rekel, skromni in tako, bom rekel, skromnost, ne, tako, ne. To je veselje. Potem drugi užitek, bom rekel, oziroma, pardon, drugo zadovoljstvo po vrsti je veselje ali sreča, ne. Potem je pa velika razlika pri tretjem tem nivoju, ki se imenuje radost, je velika, velika razlika med tema dvema. Med užitkom, med srečo in veseljem in pol pride radost. Ampak je velika, velika razlika. Radost pa ne rabi nobenega zunanjega faktorja, nobenih zunanjih okoliščin. Ne, radost se sama, bom rekel, rodi ali ni odvisna od drugih, od nobenih elementov. Ko gremo globoko od zunanjih elementov, ko gremo globoko v sebe, potem najdemo tam radost, izpolnjujočo radost. Ko jo prvič občutimo, vidimo, da je to, da se ne more primerjati z nobeno izpolnitvijo materialnih želja. Ne? Užitek, veselje, sreča, bom rekel, je na eni ravni. Ampak ko občutimo to pravo radost, ki ni odvisna od zunanjih okoliščin, ki ni odvisna ali smo, ne vem, doma ali pa gremo, ne vem, neke oddaljene kraje, kjer je, ne vem, ali na morje ali v gore, ne. Konc koncev, če so v našem umu slabe misli in če trpimo za slabimi čustvi, gremo lahko ne vem kam, ampak naš um nas bo spremljal. Tako da radost lahko občutimo tu in zdaj, če znamo iti globoko v sebe. Zdaj, zadnje dni sem
bral, pač kako nekateri pač pravijo, da notranje blago in notranja radost je v nas, da pač to je, kar smo, da ne rabimo nobenega. Ja, seveda, to je res. Notranja radost in ta duša je v nas. Ampak večina ljudi ne ve, kako priti do tega notranjega zaklada. Ne? To je že v nas, ne? Ampak kako priti tja, ne? Zato jaz pravim, da je priporočljivo imeti učitelja, ki je to pot prihodil, ki je odkril ta zaklad in ki neprestano živi v skladu s tem notranjim zakladom, miru, radostjo in tako naprej. Potem še za en nivo višji od radosti je pa blaženost. To pa je ena sama ekstaza, ni nobena odtujenost, ko nekateri mislijo, ja, ta je pa, ne vem, čist po domače povedano, zaspejsan. Ne. Občutek blaženosti čutimo v srcu in smo istočasno prisotni tu in zdaj. Tako da želja nam nikoli ne more dati trajno radost. Da nam samo trenutni užitek, ne pa trajne radosti. Želja nam da trajni užitek. In doskrat, predno se želja izpolni, čutimo nezadovoljstvo. Ker pač enostavno zaradi določenega razloga se naša želja ne more izpolniti. Naprimer, fant hoče imeti punco določeno, si je zastavil, aha, ta bo pa moja, ne, če vzamem ta primer. In enostavno mu ne gre. Ne, in potem on trpi. Ampak, ko se ta želja izpolni, potem je vesel oziroma zadovoljen. Dostkrat se pa zgodi, da vidi, da ni to to, za čemer je on, kar je on iskal, kar si on želel. Ne. Zdaj bi se dotaknil še ene tematike, o kateri bom govoril v enih od naslednjih oddaj. In to je, bom rekel, spolnost, seks. Tudi za spolnost, za seksom obstajajo želje. Ne? In predno se pač, bom rekel, ta želja uresniči, mogoče ima človek tesnobo ali pa neko nelagodje. In potem pride užitek, ki traja 10-15 sekund. Zdaj, ko gremo k zdravniku, ne, to pač vem, gremo zdravniku ali psihiatru, nas doskrat vprašajo, a imate urejeno spolno življenje? Zdaj, kaj pomeni, kaj je to urejeno? Kdo to določa, kaj je to urejeno? Ne? Ko prijete k duhovnemu učitelju, vas bo pa morda vprašal, ali imate pod kontrolo svojo oziroma svoje spolno življenje. Ne? Zdaj, jaz mislim, da ni modro misliti, da moramo imeti pod kontrolo ljubosumje, sovraštvo, jezo, spolnost pa ne. Ne? Spolnost pa vse imamo pod kontrolo, edino spolno življenje pa v bistvu ne. Naprimer, in te želje nas vodijo v odvisnost. Ne? Naprimer, v Ameriki je odvisnost od seksa tretja po vrsti. To sem bral pred parimi leti. Ne? Ne rečem, da je zdaj treba to popolnoma, ne. Ampak, koliko sem rekel, ni glih, bom rekel, neumno je misliti, da vse je treba imeti pod kontrolo, ne? Ljubosumje, sovraštvo, strah, dvome, nesigurnost, prenajedanje in tako naprej. Spolnost ne, to pa naj nas kontrolira. Ne, to moramo tudi mi kontrolirati in reči, zdaj pa dost. Ne, ne. Tako da, ok, o tem bomo v drugi, nekateri v eni od drugih oddaj. Ne. Tako da, mi moramo biti gospodar, svoj gospodar, gospodar svojih čustev, gospodar svojega uma in gospodar svojega telesa. In ne kakršnakoli čustva ali pa kakršnakoli misli.
kdo je kralj? Tisti, ki vlada z državo, ali tisti, ki vlada sam seboj? Ne? Potem, po drugi strani, imamo življenje stremljenja. Življenje stremljenja je življenje težnje po notranjem miru, ne po teh, bom rekel, zunanjih zadoščenjih, ampak po stremljenje po notranjem miru, po notranji radosti, po Bogu, bom rekel, po višjem smislu življenja. Ne? To je v bistvu stremljenje nam da, v stremljenju rastemo, oziroma s stremljenjem rastemo v trajno radost, trajni mir, trajni spokoj. To je razlika. Želja nam da trenutni in pa včasih destruktivni užitek, če je ta užitek vodi v odvisnost. Stremljenje nam da pa trajno, oziroma v stremljenju rastemo v trajno radost, izpolnitev in v samospoznanje. To je razlika med željo in med stremljenjem. Ker pri želji je človek dostkrat, bom rekel, odvisen od, ne vem, ali od nakupovanja, ali poznamo razne odvisnosti, ne? In to je vse povezano z željami. Želja željo veže. Tako da dajmo svoje želje omejiti na minimum in biti bolj skromni. In dajmo v srcu prižgati plamen stremljenja za notranjo lučjo, notranjim mirom, radostjo. In, ker to je, kar smo, ne? Naša duša. Tako da dajmo stremeti, da rastemo v pravo radost, ki ni odvisna od zunanjih dejavnikov. Tako da, to je to, kar sem imel zapovedati o željah. Naredil bi zdaj eno vajo meditacije. Kakor že vemo, se usedemo za zunanjo hrbtenico, ne? Da dihamo, da so naša pljučna krila odprta, da dihamo z polnimi pljuči, ne? Ker če smo tako upognjeni ali tako, ne, potem ne dihamo z polnimi pljuči. Ne? In pa zato, ker pač vemo, obstajajo čakre, ne? Da naš dih poteka, ko dihamo, da poteka po hrbtenici, ne? Oziroma po kundalini, centru, kjer so čakre, od spodaj, od muladara do zgoraj, do sahasrara čakre. Ne? Zato je potrebno imeti zravnano hrbtenico, da dih poteka po kundalini centru in da dihamo z polnimi pljuči. Prejšnji sem rekel, da bom vodil meditacijo, da bi naredil eno vodeno meditacijo. No, pa bi danes, ker odkar gostujem na ETV televiziji, nisem imel vodenih meditacij. Zakaj, lahko pogledate v prejšnji vdaji, ker pač dobro je, da ste samostojni sami sabo, vi in vaša duša, da niste odvisni v nekih aplikacij tam, ne, in tako naprej. Ampak danes bom vodil vajo in pač to vajo lahko delate tudi doma. Tako da, dajmo zapreti oči. In dajmo nekaj časa pozornost na svoj dih. Dihamo skozi nos, malo bolj globoko in malo bolj počasi.
Zdaj pa samo poslušajte, zaprite oči in poslušajte. Ta vaja se imenuje Jaz nisem um. Tako da, dajmo nekajkrat ponavljati. Jaz nisem um. Jaz nisem um. Vi kar ponavljajte. Ko rečemo, jaz nisem um, to ne pomeni, da se nam bo zmešalo ali kaj. Ne. Um se trenira tako, ko je tih. Vi kar imejte zaprte oči, poslušajte, meditirajte. Najboljši trening uma je, ko je um pomirjen. To najbolj blagodejno vpliva na naš um. Ko rečemo, jaz nisem um, to pomeni, da nimamo, oziroma, da mi ne predstavljamo teh lastnosti, ki so v umu, lastnosti strahu, ljubosumja, vezanosti, jeze. To občutite, ko rečete, jaz nisem um. Da nimate in da niste strah, ljubosumje, sovraštvo, skratka vse slabo. Jaz nisem um pomeni, da se ne identificiramo s slabimi lastnostmi. Tako da dajmo nekaj časa, parkrat ponoviti, jaz nisem um. Jaz nisem um. Jaz nisem um. Kar ponavljajte. Jaz nisem um. Jaz nisem um. Jaz nisem um. Zdaj pa gremo naprej. Pa bomo ponavljali. Jaz sem srce. Jaz sem srce. Jaz sem srce. Srce je veliko boljše od uma. V srcu ni negativnih lastnosti. Zato ponavljajmo. Jaz sem srce. Občutimo, lahko date roke na srce. Jaz sem srce. Jaz sem srce. Jaz sem srce. Dajte kar nekaj časa ponavljati. Zdaj gremo pa na zadnji korak. Bomo ponavljali, jaz sem duša. Jaz sem duša. Jaz sem duša. Ko ponovite, jaz sem duša, probajte občutiti vse dobre lastnosti duše. Radost, mir, ljubezen, enostavnost,
iskrenost, čistost. Probajte si predstavljati, da to vi v resnici ste. Ko lahko umirite svoj um in meditirate na to realnost, jaz sem duša, potem bo vaša meditacija super. Dajmo nekajkrat. Jaz sem duša. Jaz sem duša. Lahko date roke tukaj. Jaz sem duša. Jaz sem duša. Kar ponavljate. Jaz sem duš. Jaz sem duš. Lahko gremo še enkrat skozi celotno. Se pravi, jaz nisem um. Jaz nisem um. Jaz nisem um. Jaz sem srce. Jaz sem srce. Jaz sem srce. Jaz sem duša. Jaz sem duša. Jaz sem duša. V redu. Naj bo 2-3 minutke pauze, oziroma ko ponovite, jaz nisem um, ponavljajte 2-3 minute, potem prejdite na jaz sem srce, potem ponavljajte 2-3 minutke, potem prejdite na jaz sem duša. Vedno gremo globlje, pravi rečemo, jaz nisem um, jaz nisem ta um, ki mi dela težave in tako naprej, ne, ta negativen um, ki mi zadaja probleme, to pomeni, ne. Potem gremo globlje, rečemo, jaz sem srce, čisto srce, in potem gremo še globlje, jaz sem duša, to, kar v resnici smo. To vajo lahko delate 5-10 minut, zjutraj in zvečer. Če imate probleme z mislimi, vam bo pomagala. Tako da, to bi bilo to za danes. Upam, da vam je bila ta vaja všeč, vam, ki meditirate in lahko jo delate vsak dan, oziroma si izberete eno od vaj, ki sem jih predstavil tu na ETV televiziji. Hvala lepa za prisotnost, ker ste gledali televizijo ETV in pa meditacijo z Anando. Hvala in nasvidenje do naslednjič.